Cepal, podrsnelo mi je. Madonna. Kaj pa pogledajte, kaj ljudje uživajo vrhunsko tole. Sodovi. Ja, sod tebe, ti imaš von za vin. Nisem jaz Dolenka. Tjaša, tebi vidim, da se kar smeje. Jaz sem toliko navdušena že zunaj razgledne točke, ki si videl dol na te. Glejte, kakšni rovi. Rovi, vkopano tole. Dobro jutro iz čudovitega toskanskega mesteca Pitiglignano. Glejte, kaj je lepo, pa čist pomladno, oziroma skoraj bi človek rekel, da tole ne diši na pomlad, ampak že malo na poletje. V glavnem glih prav toplo je, čez dan bo čez 20 stopinj, tako da fantastično. Glejte, ljudje, glejte naprej, glejte, kako je to lepo, kako je zanimivo. Zdaj gremo na en pohod in po nekih etruščanskih poteh, bom več vmes povedal, res, tole bo hud dan pred nam. Potem gremo se pa še kopati v ene terme, termalna reka v bistvu, kjer je temperatura vode 36 stopinj, slapovi, vse noro dobro. Jaz sem to že bil, pa vem. Tako da nujno tisti, ki še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, da slučajno ne zamudite kakšen video iz Toskane. Pa gledajte naprej, pa tudi še naslednje dele. Nič, gremo. Zdaj gremo pa v ta stari del mesta. Vidite, tukaj je vhod. To je tudi kot neke vrste obzidje. Teh vhodov je več, boste videli. Drugače pa zanimivo mestece. No, tale mi je pa ena lepših in bolj zanimivih ulic. No, sicer je takih zelo velik. Včeraj sem videl še ena bolj lepo, bom rekel, okrašena z tem rožami, ampak danes je pa ne najdem. Včeraj nisem posnel, ker pač je bila preslaba svetloba. Evo, zdaj pa ne najdem. Zdaj smo šli čist do konca tega mesteca in tukaj je izhod in se spustimo dol, potem pa začnemo po tej etruščanski poti iti do ene druge vasice. Pot je menda zelo zanimiva, bomo videli, no? Gremo pogledati, kaj je tukaj za ena zadeva. Sej, glih na glavo ti nima kaj pest, zgleda kaj kevder. Olejte, kaj dol je neke ene zadeve so. Nekaj belega. Da še padeš lahko. Ete mačken, jaz telefon luču žgal. Sod sem jaz rekel, da bo kakšen soček. Evo se zdaj kaj boljš vidi, ker sem telefon luču žgal. Mačken se vidi. Ja, in lejte, tako kot sem rekel. Lejte, soček je. Slišim, Tjašo, da tlele nekaj not upije. Tjaša, kaj ti tule kradeš kaj, ali kaj? Ne, gledam, tukaj si upam not, ker imam odprt. Lej, sodovi. Ja, sod tebe, ti imaš von za vin. Nisem jaz Dolenka. Ja, ne vem, pojma nimam, ampak sigurno je to neka klet. Vinska klet. Ja. Zanimivo. Zdaj imamo tle pa cel kup. Kaži pot, v kam gremo? Tle dol. Tole gremo via kave, ja. To je pa začetek te poti iz Pitiglignano do Sovano, to je ta etruščanska pot. Takole so oni v steno, bi rekel, tla so zdolbali in vidite tudi pol, tu so imeli najbrž prebivališča, tukaj so po mojem ljudje živeli. Zdaj ne, tole me spominja malo na Kapadokijo, ki je tudi, so ljudje noter udolbali v apnenc in so noter živeli. Tako da tole zgleda zelo obetavno. Do te vasi Sovano, ki je tudi lepa, imamo pa približno eno urco.
Nekaj časa smo zdaj hodili po cesti, evo tukaj se pa spet začenja po starem, še bolj zanimivo kot prej. Glejte, kakšni rovi, rovi vkopano tole. In zdaj se bomo tukaj dvigovali, takole cik-cak. Zanimivo, zakaj so to skopali, ne? Mislim, ker se tudi, če bi ne skopali, lahko pot narediš, ne? Tako da, jako zanimivo. Zdaj smo prišli iz tega gozda ven, po tej poti. Zdaj smo se pa do te savane, ni več teh jam, bi rekel Jarko. Sem se odločil, da gremo pa lejte tlele po tej cesti, ker inač, pa spet tukile, pa nazaj do tle, pa tle in pol tle nazaj, pa smo tukaj nazaj. Tukaj pa vidite, so te jame, ker vidite, tale znak mora biti, da je ta etruščanska pot. Pa tega je še več, lejte, tudi tukile je, pa tukile je. Tako da to, če bom v cajt, bom šel to vse pogledati, kaj me zanima. Spet smo v teh rovih in imam občutek, da bo tale zelo zanimiv pa dolg. Kakor sem tam po zemljevidu videl, gre skozi naravno zadeva. Tako da, mislim, res človek se čudi, ker pomisli, da so to naredili že več kot 2000 let nazaj. Jaz sem prepričan, da so še 500 let nazaj tukaj ljudje noter živeli. Glejte, orank jama, takole z nekem kraki, zdaj žal tle sred hodijo. Ja, zanimivo. Se sploh ne zavedamo, kako zdaj fino živimo. Kakšna luškana hiška oziroma prebivališče, malo je usko, lejte, tlele ima vhod, ima tle lepo zeleno teraso, no, tlele okn glih na ulico nima, jih pa na drugo stran, kar je verjeten lepo. Mi se zdaj smo vrnili iz tega pohoda, tlele gor smo že v mestu, smo šli zdaj okol, tako da smo prišli tam, kjer smo začeli, pa imamo pa še 10 minut do stanovanja, potem pa ono, ki smo vsi najbolj pričakovali, tako da gledajte naprej. Aha, čakajte, sem jaz včeraj čez tale most šel? Ne, nisem. En drug je bil. Ač pa zanimivo. One this and one this. Evo, tle smo šli na pice. Now. Evo, lejte, tu smo šli nekaj hiter na pice. Tistele cene ne razumem čist, ampak majster zelo prijazen, lejte, na... Two. Choose like this margarita? And 2 potatoes. And 2 potatoes. Yeah. No, sir, iz tega... S krompirjem. Krompirjem pa še nisem. Jaz tudi ne, zato pa da. Tako da... Zdaj je to majster pogrel in lejte takole lepo gor, da še malo razreže. Fantastično bo tole. Aha, evo, krompirjeva. Buongiorno, kelnar Tomaž. Izvolite. Grazie. V redu. Super bo, hvala. Cena pa? 12 evrov za tole. In pol. Ali Tako je, kako je bilo. ja. Ja, pocen, pri nas ne dobiš to niti približno. Tjaša, tebi vidim, da se kar smeje. Jaz sem tako navdušena že zunaj razgledne točke, ki si videl dol na te bazenčke termalne. Jaz sem čisto vzhičena. Povej, koliko je temperatura? 37. Vidite, tukaj je tale trstje. Tukaj teče termalna reka. In seveda najbolj zanimivo je tam pri tistem mlinu, ki je tudi slab, ampak me prav zanima, kakšno je tukaj. Ja, evo, lejte, tukaj teče reka. In to je termalna reka, ki ima, mislim, okoli 36 stopinj. Seveda pa smrdi po žveplu, pač to je logično, žveplo je v teh termalnih ponovadi in to je tudi zdravo. Tako da, lejte, tudi tle bi se lahko človek kopal. Veste, da sem dobil idejo,
Da bi se mogoče tle spustil, ko po to bagano dol. Bom videl, najprej gremo druge stvari pogledati. To je to, kar sem jaz čakal, pa po mojem tudi Domen pa Tjaša. Lejte, a je lahko še kaj bolj noro dobrega, kakor je tole. Mislim, zastonj toplice, pa se tudi če bilo 10 evrov zaplačati, nič za to, ampak gledajte, tole je dobesedno noro, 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 noro. Prej ste spodaj videli tisti mlin in dol tiste bazenčke, gledajte, tole je pa reka, tik nad mlinom sem. Tale slab, če se spomnite, tisti, ki me dlje cajta spremljate, tale spoden. Tle me je enkrat dol potegnilo, sem se hotel prej ustaviti, pa se nisem in celo tu sem posnel. Tam je bila ena ženska in je gledala, čisto začudena je bila, tako da bom dal link tega videa. To je bilo 2 leti dobre nazaj, tako da pogledajte se, drugače pa lejte. To je noro dober, lejte, noro dober, noro dober. Lejte, tule in kar imaš bazenčke, mislim, jaz sem čisto navdušen. Noro, noro. No, zdaj sem šel pa na drugo konc reke, ker vidite, tukaj reka teče in se ta termalna voda z hladno vodo zmeša in lejte, tlele reke še zmeraj voda, krepko čez 20 stopinj. Seveda najlepše, lejte, pa tamle. Še malo naprej boste videli une slapove, pa to, fantastično. Tle je pa še boljše vse skup, lejte to. Noro, a ni tole noro, lejte. Wow, komaj čakam, da se grem tle kopati. Ali me ne boste ven dubel. Jaz bom tle do večera, res. Lejte, tamle uni slapovi. Ma top, noro, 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 noro. Tjaša je svoje Mirelke kar tlele pustila, jaz pa svoje ne bom. Take dobre čevlje kradejo, tako da jih bom kar seboj vzel. Lejte, jaz sem najdel lušen plec, kjer bom vse pustil, tako da imam spust na uši, zdaj grem pa malo snemati okoli. Evo, takole je pa čisto od bliz, kjele v tale slab bom jaz šel s kamero, sicer ne z GoPro-jem, za podvodo imam jaz drugo vodo. Kaj pa pogledajte, kaj ljudje uživajo vrhunsko tole. Evo, zdaj povzamem kamero, ki imam za podvodo. To je tale Action 3 DJI. To imam za podvodo, ta GoPro pa nimam za podvodo. Za vsak slučaj, čeprav so bede vodotesne. Evo, gremo zdaj malo v te slapove. Wow, noro. Noro, noro, noro. Kaj, ne splezam sem le gor? Kaj pravite? Evo, sem že pol. Podrsnelo mi je. Madonna. Ne delajte ljudje tega. Je bilo belo, sem mislil, da ne drsi, pa ful drsi. Ampak bom vsem probal, ampak malo bolj previdno. Ja. Tudi, če bom gor prišel, kako bom pol dol prišel? Ja, drsi, drsi. Ne bom se tu zdaj bavil. Bom pa morda v tale snap šel malo noter. Bom videl. Če sem bil nazadnje tle, je bilo tu manj neroče, a? Ne bom, drsi ful. Če ne bi drselo, ne drsi, čiste let je. Tako da ne grem. Ejte, je pa fino. Evo, takole ležiš. Uživaš, pa če šlep žga, pa pravite na tole. Res je noro dober. Evo, konec kopanja. Sonce že počas zahaja. Smo se namakali kar nekaj časa. Tako da bilo je super. No, drugače pa tudi tle. Tudi po noč se ni nič
slabo kopati, ker zadeva je taka, voda ima 37 stopinj. Če bi bilo minus 20 od zunaj, se da tle super kopati, tako da tole res priporočam, je tako dobro. Poglejte cene v Italiji. Kavica Espresso €30. In to, gledajte, čist tamle za vogalom je tisto kopališče. Tako da Italija je ful cenejša kot Slovenija. Tole smo pa v kraju Sovana, to je podobno mestece, ta tostansko, kakor je ta, v katerem smo, s tem, da je veliko manjše, pa lejte, veliko bolj domače je vse skup, ne. Vidite tele lokalčke, ki sem šel mem, ne, čist po domače, tole je tudi majhno, je pa isto tako na enem hribčku, iz te strani je obzidje tle in po drugi strani pa gor prideš, tako da, gledajte, luštno se za sprehoditi, pa gledajte, mogoče, ker je manjše, mi je še bolj všeč skoraj kot ta, v katerem smo nastanjeni. No, tudi cene so tle zelo ugodne, gledajte, pice od 6 € naprej, pa gledajte, nobena ni več kot 10 €. 9 € največ. Zanimivo, to bi bilo za probati, me zanima, kakšna je. Tukaj mi je zanimivo to, da v bistvu smo nekje v centru Italije, v Toskani, ki je svetovno znana, ne. Ampak, da se v telih vasicah tako ustavi cajt, jaz to skoraj ne morem verjeti. Evo, tudi vidite lokalček čist prazen, tamle bom šel pol cenik pogledat, mislim, zanimivo, ampak gledajte, tako lepo, romantično, mislim, tle lepo večerjati v enem takem lokalčku, meni se ful super zdi. Kakšna zanimiva dekoracija, gledajte, vrtence, pa tale ogromen kaktus. Včasih sem jaz s kaktusom v ful, če ne veste. No, gledajte, tle je bila pa neka restauracija, zgleda, in gledajte, ima neke Michelinove, ne vemo, so tu zvezdice ali niso, po mojem, da ne, je pa pač zaprto, zapuščeno. Žal, ja, premalo ljudi je tle, se vidite, tudi vse je prazno, vsi lokali prazni, tako da, vidite, to prej je bil lokal, vidite, to je tudi bil neki lokal, ali kaj pa je, zdaj je odprto ali ni, ne vem, v glavnem, ni ne laufa tlele glih zadeve na polno. Evo, tukaj pa spet veliko rožic, vse okrašeno, lepo, ampak zelo malo ljudi, mrtvo mesto bi skoraj rekel, pa nedelja je, oziroma ne, ponedeljek je danes, ampak nima veze, je le toliko turizma, da bi moglo kaj biti. Ja, bogi si, ti bi kar k meni prišel, ja, ti bi mogel na moji mami prideti, pa bi te poštimala, jaz si pa res revček, res si levček, si pa lepotec, bel, pa drugačno glavco, pa drugačen lep, glejte, kako je lep. Lepotec si, te malo pobožam lahko, ja, lepotec si, ja, prijazen mucek si ti. Kaj sem pogled ima? Ja, lej, kakšen luštno glavo ima. Kaj pa ti? Ja, ti si tudi lepotec. Mico, lep si ti. Lep mucek, te lahko pobožam. Ja, lep si ti, ja. Lep moc si, lep. Tole bo pa neka trgovinca, ali kaj, kakšne suvenirje prodajajo. Ampak po mojem biznis zelo se bo laufa, tako da se ti kar ljudje malo zasmelja. Lejte ga, mojstra. Kam si se pa ti zrihtal? Jo, lep si.